včeraj sem našel Violetina pisma Billu. Skrita so bila med stranmi ene od njegovih knjig, stresla so se iz nje in padla na tla. Že leta sem vedel za ta pisma, vendar mi ne Bill, ne Violet nikoli nista povedala, kaj piše v njih. Povedala sta mi, da se je nekaj minut po tistem, ko je prebral peto in zadnje pismo, Bill premislil glede zakona z Lucil, odšel skozi vrata stavbe na Green Streetu in se namenil naravnost v Violetino stanovanje v East Villageu. Ko sem pisma držal v rokah, sem čutil, da imajo srhljivo težo stvari, začaranih od zgodb, ki so povedane in povedane spet in vedno znova. Moje oči so zdaj slabe in dolgo je trajalo, da sem jih prebral, toda naposled mi je uspelo razbrati vsako besedo. Ko sem pisma odložil, sem vedel, da bom še danes začel pisati to knjigo. Lahko je prijateljska, otroška, starševska, erotična, seksualna, lahko pa je tudi ljubezen do umetnosti in življenja. Roman, kar sem ljubil, opisuje vse oblike ljubezni, pravi Renata Vidic, po izobrazbi filozofinja, zaposlena v Valvazorjevi knjižnici Krško, kjer se ukvarja predvsem z bralno kulturo odraslih. Zaradi oblike svojega dela veliko bere, a delo ameriške pisateljice, pesnice in esejistke Shiri Hustvedt jo je tako pritegnilo, da bi ga z veseljem prebrala še enkrat. Ja, glede na to, da vse knjige grejo v knjižnici čez moje roke, je prišla tudi ta in vedno sem pozorna na zbirko Moderni klasiki, ki je ena najboljših trenutnih knjižnih zbirk. Pritegnilo me pa je seveda naslov najprej, ne, kar sem ljubil. Tako da odprla sem jo takoj in sem rekla, ta gre z mano. Poleg naslova, ki bralcu že takoj namigne tematiko romana, pa je tokratno sogovornico pritegnil tudi jezik. Že takoj na začetku me je pa pravzaprav pritegnil jezik. Vsaka knjiga me ne prepriča toliko za vsebino, ki je nekje napovedana, opisana, ampak preberem par strani in ta me je vzela takoj. Izčiščen, prefinjen, dovršen jezik, zgodba lepo teče. Druga stvar pa je ena kompleksna zgodba, na katero na začetku pravzaprav nismo pripravljeni. Vse je zgleda tako idilično, človek se sprosti ob branju, potem pa že na koncu prvega poglavja, knjiga je razdaljena na tri poglavja, že na koncu prvega poglavja pride do enega stresnega momenta za bralca, na kar nikakor ni pripravljen in se seveda začne pa odvijati, takrat pa sploh knjige ne odložiš več. Zgodba je napeta. Sami karakteri oziroma literarni junaki, ki so noter upleteni, so pa dejansko psihološko dovršeno, izčiščeno popisani in vsi odnosi med njimi. V središču dogajanja je dolgoletno prijateljstvo med umetnostnim zgodovinarjem Leom, ki tudi pripoveduje roman, in likovnim umetnikom Billom. Leo je umetnostni zgodovinar, je že upokojen, izgubil vid, k njemu prihaja prijatelj in mu bere iz knjig in v tej svoji starosti ostane sam, njegova družina se je razbila, jemlje iz predala knjige neke materialne okruške svojega življenja, ki jih je spravljal, to so lahko najlonske nogavice svoje bivše žene, nek nožek, ki ga je podaril sino, neka ožgana kartonska škatla, vsi ti elementi ti ga spominjajo na določene osebe in določene zgodbe in preko tega on pripoveduje zgodbo. Aha, torej pravzaprav kot nekakšen način, da brska po svojih spominjih. Tako. Torej veliko vračanja tudi v preteklost. Ogromno je vračanje v preteklost, zelo malo je sedanjosti pravzaprav, ampak knjiga se bere kot sedanjost, ne, kot da se dogaja. Naboru protagonistov, ki jih spoznamo v literarnem delu, lahko dodamo še ženske like. Bralec kmalu spozna literarno zgodovinarko Eriko, Leovo ženo, ter pesnico Lucil, ki je žena Leovega prijatelja Billa. Med paroma se stke tesno prijateljstvo, oba pa v približno istem času dobita tudi sinova. Bill in Lucil se sčasoma ločita in nastopi nov lik, to je Billova druga žena in muza Violet.
V romanu tako odblizu spremljamo odnose, ki se tkejo med osebami in med katerimi vzniknejo izgube in osebna žalovanja, tudi med Lejom in njegovo ženo Eriko. Zgodi se ena tragična zadeva, ki njegovo družino razbije. Ne? In ta tragični dogodek pravzaprav je tisti, zaradi katerega žena z njim ne more več živeti, ker ga jo vse spominja v tistem stanovanju in on sam na to osebo, ki je ni več in se odseli. Sicer ohranja ta stike, nikoli pa ne morata več zaživeti skupaj. Sicer pa je on čustveno zelo senzibilen človek, je zelo navezan na neke predmete, kar sem že omenila, in pa seveda veliki ljubitelj likovne umetnosti, zbiralec, pa en zelo dober prijatelj in tak sočuten človek je on. Partnerska, starševska, strastna, erotična, skrita, tiha. Katera oblika ljubezni je tista, ki prevladuje? Bom rekla, da tukaj izstopajo pravzaprav čisto vse možne oblike ljubezni. Ne bi mogla reči, da je ena posebej podarjena. Ne si bojo to partnerske ljubezni, ne si bo to starševska ljubezen, ljubezen do nekih vsebin, ki jih imaš rad, erotična, strastna, brezkompromisna, tudi tajna oblika ljubezni. Leo se, na primer, zaljubi kasneje v ženo svojega prijatelja in to uspešno skriva, sicer ji razkrije, ampak ni nič posesivnega tukaj. No. Oblikuje eno tako zelo svobodno obliko ljubezni. A kljub vsem preizkušnjam, na katere naleti ljubezen, avtorica ohranja vero v ljubezen. Eno izmed sporočil romana je tako spoznanje, da to, kar v drugih ljubimo, niso toliko te osebe same, temveč predvsem naše lastne podobe o njih. Drugo sporočilo pa... Kako pomembno je pomiriti se s tem, kakšno je naše življenje ali pa je bilo. Z vsemi dogodki, ki so nas zaznamovali, morda spravili na kolena, in ta osrednji pripovedovalec, Leo, je sprijaznjen in mislim, da je edini, ki je sprijaznjen s to svojo osebno zgodbo. Enako mu pomenijo, spravi, vse lepe stvari, ki so se mu zgodile in se ne obešta samo na tisto težko, kar ga je doletelo. To je nekaj. Drugo pa je, da ta knjiga govori pravzaprav, zakaj postanemo to, kar smo na osnovi česa. Ne? Osebnih izkušenj, konc koncev tudi osebnih travm mogoče. In to pisateljica Shiri Hustvedt tudi eksplicitno zapiše. Mislim, da smo vsi rezultat veselja in trpljenja svojih staršev. Njihova čustva so zapisana v nas ravno tako kot njihovi geni. Tisto popoldne, ko sem sedel na stolu nedaleč od kadi, Bil pa je sedel na tleh, sem mu povedal o očetovi smrti. To zgodbo sem dotlej povedal samo Eriki. Ko je oče umrl, sem imel 17 let, trikrat ga je zadela kap. Po prvi je ostal ohromljen po levi strani, spačilo mu je obraz in otežilo govorjenje. Nerazločno je govoril. Pritoževal se je nad oblakom v svojih možganih, ki mu je iz zavesti izmaknil besede in cele ure je zdravo roko tipkal stavke, pogosto se je za več minut ustavil, da bi priklical izgubljeno poved. Sovražil sem pogled na svojega oslabelega očeta. Kot v delu zapiše avtorica, smo ljudje rezultat veselja in trpljenja svojih staršev. In dober bralec bo opazil, da avtorici psihologija, psihoanaliza in umetnost niso neznanke. Hustvedt Shiri, ona je bila rojena leta 55 kot potomka norveških priseljencev. Diplomirala je iz zgodovine, doktorirala pa na temo jezika in identitete. 78. leta se je preselila v New York in se je nekako zelo dobro upeljala tudi v to umetniško sceno takratnega obdobja, kar je zelo dobro vidno v samem romanu z opisom galerij, z opisom tega, kako umetnik postane slaven, kakšna so ozadja vsega tega dogajanja. Je pa za njo značilno, da je visoko senzibilna osebnost,
tudi v mladosti se je z migrenami zelo spopadala in vse to jo je potem pa v kasnejšem življenju napeljalo tudi na študij filozofije, psihoanalize in konec koncu tudi psihiatrije in vse te vsebine dejansko najdemo tudi znotraj tega romana. In pa na podlagi pravzaprav te svoje senzibilnosti in pa dobrega, čisto teoretičnega obravnavanja teh vsebin te odnose in te like zelo dobro postavim. S kakšnimi občutki pa morda človek potem zapre knjigo oziroma ima zgodba srečen ali nekoliko bolj grenak zaključek? Zgodba je žalostna in je težka, ampak avtorica ne zaključi turobno, ker je Leo kot osrednji lik ni tisti, ki bi imel v svojem življenju karkoli razrešen, to ga osvobaja, vedno je storil vse, kar je lahko v danih trenutkih. Sam občutek v bralcu pa bi rekla, da se kar nekako usede noter. Ker sploh zaradi zadnjega poglavja, kjer se srečujemo s tem enim od sinov teh družin, ki ima osebnostno motnjo, ki je patološka osebnost, ki je lažniv, ki je pravzaprav osebnost brez vrednot in tako naprej. In je to kar težko nekako predelati ali pa si zamisliti, no, da bi se sam znašel v tej situaciji.